Danes je šlo super, glede na to, da sem imel rahle težavice z boleznijo dva dni nazaj, je tek pod 21 sekundami res vrhunski rezultat. Danes ste imeli tudi močno konkurenco, je bil zato tek še toliko hitrejši? Ja, definitivno, na šesti progi sem imel Roka, ki sem ga gledal čel čas. In potem sem izkoristil priložnost, ki je on žal danes ni, ne? In sem se samo odpeljal mimo njega in potem obdržal to prednost. Urnik je precej natrpan, koliko se že pozna utrujenost oziroma koliko je še rezerv? Ja, zdaj je bil urnik res zelo natrpan, no. Utrujenost se definitivno pozna tudi malo na izgorelosti, ampak se mi zdi, da smo tole formo do konca sezone kar lepo odpeljali. In upam, da bo šlo tako naprej, no. Kje nadaljujete? Naslednja tekma bo v Trstu. Mislim, da 23. 24. julija, ko bomo tekmovali na četveroboju za našo reprezentanco, seveda.